Dragi otroci, če se ozremo skozi okno, lahko vidimo, da se narava že prebuja. Prvi sončni žarki božajo travnike, prebudili so se svizci, čebelice, miške, rožice in ljubezen. Mama poljska miš zbudi hčerkico Alberto in ta se odpravi iskat ljubezen. Pa poglejmo, ali bo na koncu zgodbice začutila metuljčke v trebuščku ali ne. Alberta išče ljubezen. Mama poljska miš poškili z brloga in pomežikne v pomladni dan. Dolge zimske mesece je s hčerkico Alberto prespala globoko pod zemljo. Zdaj pa se bodo njene očile težko spet navadile na svetlobo. Ačih! Gromko kihne, ko je poreden sončni žarek požgečka po nosku. Potem previdno zleze iz svoje luknje in se zadovoljno pretegne. Kako lepo je zunaj in kako čudovito diši! Alberta, zbudi se, vstani! Joj, mami, pa ne tako glasno. Kaj pa je? Pomlad je prišla, ji pove mamica. Pomlad? Kdo je to? Kaj je to? Zazeha Alberta. Pomlad je takrat, ko se vse prebudi. Miške, ježki, svizci, čebelice, medvedki, rože in ljubezen. Ljubezen? Kdo je to? Kaj je to? Se začudi mala miška in si pomane krmežljavčke iz oči. Zasanjeno vzdihne mama miš. Ljubezen? Ljubezen je nekaj posebnega. Srček ti razbije in v trebuhu plešejo metuljčki. Pa kar do neba bi skočil. Ljubezen je gotovo nekaj lepega. Vzdihne še mala miška. Po pečenih drobtinicah in svežem kozjem siru, po obilnem zajtrku torej, se Alberta poslovi od mamice. Kam pa kam? Ja, ljubezen grem iskat, ji pojasni hčerka in ji na lice prilepi velik mišji cmok. Židane bolje stopiclja Alberta čez sveže zeleni travnik. Na drevesih opazi debele popke, poduha prve spomladanske rožice, pozdravi vse živali, ki počasi lezejo iz svojih zimskih posteljic. Le ljubezni ni nikjer. Res čudno, mrmra miška. Kar malo jezna je nase, ker ni mamice vprašala, kje se pravzaprav spomladi prebuja ljubezen. V krošnjah dreves, med travnimi bilkami, na obali malega jezera. In ko Alberta s sklonjeno glavo prikoraka okrog velike skale, buf! Trešči v majhnega miška. Au! A ne znaš paziti? Jaz? Ti nisi gledala, kam jo mahaš, se odreže mišek. Kaj pa sploh iščeš tukaj? Ljubezen iščem, odgovori mišek. Pa ti? Tudi jaz iščem ljubezen, pove začudeno miška. Če pa tako, jo pa lahko iščeva skupaj, se nasmeje mišek. Alberta zaviha nosek in razmišlja. Prav, no. Jaz sem Alberta, jaz pa Fredi in skupaj odideta iskat ljubezen. Najprej odtačkata do dreves na robu jase. Visoka so, zastoka Alberta in stopi na prste. Fredi dolgo molči, potem pa zine. No, jaz pravzaprav ne verjamem, da ljubezen sedi na drevesu. Lahko bi padla dol, na nos. Prav imaš, pokima miška in se strese. V senci ogromnih hrastov je namreč kar nekam hladno. Glej, tole vzemi, reče Fredi in ji ogrne svoj pulover. Miška in mišek priščeta ves travnik. Ne vem, no, zastoka Alberta, ki od samega preučevanja trav in travic in vsega drugega že pošteno boli vrat. Če bi ljubezen kar takole ležala na tleh, bi jo lahko vsak pohodil, mar ne? Prav imaš, pokima mišek in zamišljeno vrti svoje brčice. Kje pa naj jo potem sploh iščeva? Alberta skomigne z rameni. Morda je pa pri malem jezeru, na drugi strani hriba. A
ta grdi hrib ima presneto strma pobočja. Še malo, pa nama bo uspelo, sopiha Mišek, ko grize kolena za miško. A v tistem trenutku pa se Alberta spotakne, pade na hrbet in na Fredija in oba se odkotalita do vznožja. Ko se na dnu hriba končno ustavita, sta tesno objeta. Au, javkne Fredi in se spravi po koncih. Si se hudo udarila? O, niti ne. Ko ji Fredi ponudi tačko in ji pomaga na noge, se Miška zagleda v njegove temne, rjave oči. Svetijo se, mehko in toplo. Ko prikorakata na obalo jezerca, se že večeri. Najbolje bo, da se ločiva, predlaga Fredi. Ti pojdi na levo, jaz grem pa na desno. Alberta prikima. Ko se na drugi strani spet srečata, povpraša Fredi. In, a si našla ljubezen? Ne, pa ti? Ne, nisem, kako trapasto. Alberta mu pokaže čolniček ob obali. Pridi, malo se spočiva. Miška in Mišek sedita v čolnu, ki ga rahlo zibljajo valovi. Večerni vetrc pihlja in tam nekje za jezerom bo kmalu utonilo sonce. Kot velika pomaranča leze v vodo in jo barva žareče rdeče. Naenkrat Alberta na svoji tački začuti Fredijevo. In oba sta tiho kot miška, kot dve miški. Potem Alberta v svojem trebuščku začuti nekaj hecnega. Metuljčke, ki letajo sem ter tja in njen srček razbija in poskoči. Gor in dol, kot bi prevračal kozolce, hitreje in hitreje. Miška se obrne k Mišku in ta jo pogleda naravnost v oči. Zdi se mi, šepne Miška. Tudi meni se zdi, šepne Mišek. In potem se primeta za tački, skakljata in plešeta po obali malega jezera. Skačeta visoko, više in še više, tako zelo visoko, kot bi hotela skočiti do neba, skupaj.